Pred dnevi je v prostorih Ljudske univerze Murska Sobota potekalo sejem za učenje, na katerem so predstavniki šol in organizacij, ki izobražujejo odrasle iz pomurske regije, predstavili svojo ponudbo izobraževalnih programov, tako klasičnih formalnih kot tudi neformalnih oblik izobraževanja za odrasle. Torej, mi smo Alma Mater Evropeja. V Murski Soboti izvajamo program zdravstvene nege. To pomeni, da izobražujemo za poklica diplomirana medicinska sestra, diplomirani zdravstvenik. To izvajamo že 8. leto, tako da tukaj v lokalnem okolju lahko pokrivamo torej vse potrebe na področju zdravstvene nege za našo okolje. Komu pa so namenjeni ti programi? Torej, program zdravstvena nega je zelo širok program, deficitaren poklic, ki je namenjen delu tako v bolnišnicah, zdravstvenih domovih, v najrazličnejših socialnih zavodih, v zdraviliščih, tako da bom rekel, služba je zelo široka, lahko se najde v različnih institucijah. Prej ste omenili, da delujete že v Murski Soboti 8. leto. Kakšen pa je odziv med Pomurci za to obliko oziroma izobraževanje pri vas? Ja, glede na same potrebe je tale program zelo odziven. To pomeni, da se jih veliko vključuje. Moram povedati tudi to, da je zelo v redu, da imamo tudi v tem okolju srednjo zdravstveno šolo Murska Sobota. To pomeni, da je pridobitev, da dijaki srednje zdravstvene šole ne rabijo iti več ne v Maribor, ne v Ljubljano, ampak ostanejo tukaj v domačem okolju. Mi imamo celotno infrastrukturo, to pomeni ves praktični pouk, klinično usposabljanje, lahko upravijo tukaj v domačem okolju. Torej, sodelujemo z različnimi inštitucijami. Če samo povem, Splošna bolnišnica Murska Sobota je učna bolnišnica, ki je tudi naša največja učna baza. To pomeni, da naši mladi lahko ostanejo v tem našem okolju in mislim, da si vsi želimo to, da ne bi bil beg možganov iz Pomurja nekam drugam, recimo v center. Verjetno je tudi, če ostanejo po srednješolskem izobraževanju doma, da tudi prej poiščejo mogoče zaposlitev tukaj, kot če se izobražuje, ne vem, Maribor, Ljubljana in potem ostanejo tam. Točno tako. Glejte, oni recimo klinično usposabljanje upravljajo tukaj v našem okolju, se pravi v bolnišnici. Tudi moram povedati, da imamo zelo veliko domov za starejše občane, ki so zelo kvalitetni domovi. In ko naši študenti tukaj upravljajo svojo prakso, klinično usposabljanje, se spoznajo, izkažejo se in na nek način se tudi potem že probajo zagarantirati svojo zaposlitev. Enako tudi mi na ekonomski šoli Murska Sobota izobražujemo tako študente, to so izredni študentje, in tudi seveda vse ostale kandidate v srednješolskem izobraževanju. Imamo dve enoti izobraževalni, to je višja strokovna šola in v tem okviru izobražujemo izredne študente v dveh programih višješolskega študija, in sicer informatika in pa ekonomist. Seveda prihajajo k nam študentje, bodoči študentje, ki jih zanima tematika, ki so že zaposleni, vsi tisti, ki se dodatno izobražujejo, iščejo nova znanja in so pravzaprav kar dobro zaposljivi. V srednji šoli pa ponujamo tudi z letošnjim študijskim letom in pa srednješolskim letom izobraževanje v različnih programih. To so logistični tehnik, ekonomski tehnik, tako SSI kot PTI, tako trgovec, kot tudi seveda izobraževanje v maturitetnem tečaju in pa poklicnem tečaju za izobraževalni program ekonomski tehnik. Mogoče samo še, kakšno pa je statistika oziroma kakšni so pokazatelji med mladimi, tako tistimi, ki končajo osnovno šolo, pa tudi starejšimi pri vpisu v vašo šolo? Zdaj, na višjo šolo se tako vpisujejo tisti, ki so dokončali že neko izobraževanje in praviloma, če bi jih starostno opredelila, so nekoliko starejši, vendar teh meja danes več ne bi mogli glede na starost razmejevati, torej jih postavljati. Pravzaprav so naši študentje mešana ekipa, tako mlajših generacij kot starejših, in ravno to je tisto, kar je v redu. Tako da se učijo eni od drugih, imajo stik s prakso, izmenjujejo izkušnje in pa tudi način komunikacije je tisti, ki je dober med njimi. Zato, ker je način komuniciranja mlajših, bolj tehnično podprt, starejših oseb, nekoliko manj, zdaj pride do izravnavanja, kar je zelo vredno za njih.
Na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer ponujamo tako formalne kot neformalne programe. V sklopu formalnega izobraževanja ponujamo predšolsko vzgojo za odrasle, poklicni tečaj, ki je eno leto, in pa srednje strokovno izobraževanje, ki je dveletni program. Torej vsi, ki zaključijo potem ta program, lahko v bistvu se zaposlijo na delovnem mestu pomočnika oziroma pomočnice vzgojiteljice predšolskih otrok. V sklopu neformalnega izobraževanja pa v bistvu ponujamo kar pestro paleto programov, od jezikovnega, računalniških programov, tudi do raznih različnih programov na temo zdrav življenjski slog, komunikacije. Trudimo pa se, no, da bi ti programi bili brezplačni za udeležence, zato se prijavljamo na čim več razpisov, da pridobimo pa sredstva. Kakšno pa je mogoče zanimanje med Pomurci, Pomurkami in Pomurci za ta dva programa oziroma za te programe, ki jih vi ponujate na področju izobraževanja starejših? V primerjavi z lanskim šolskim letom je malo manj interesa, vendar še vseeno smo zadovoljni z letošnjim vpisom. Lahko rečemo, da sta ta dva programa tudi neke vrste zaposljiva programa, da tisti, ki končajo ta program, načeloma tudi bi naj dobili službo. Glede na to, da se vpisujejo, potem nekako sklepamo, no, da dobijo službo, nekateri so že zaposleni, pa potrebujejo še to vrstno izobrazbo, nekateri pa enostavno želijo še poleg te izobrazbe, ki so jo že prejeli, pridobiti še eno. Tako da, če pa se vsi zaposlijo, pa žal nimam podatkov. Mogoče samo še za konec, imate mogoče v načrtih oziroma je ideja še za kakšen dodaten program pri oziroma za izobraževanje odraslih? Definitivno bomo stremeli k temu, trenutno še za 100% ne morem trditi za kateri program, ampak je pa ideja definitivno, da bi še kaj drugega ponujali kot samo predšolsko vzgojo. Tudi mi smo člani v tem projektu pridobivanja kompetenc in moram reči, da smo vložili kar precej napora v pridobivanje udeležencev za te različne programe, ki so izredno pestri in zanimivi. Sami udeleženci izkazujejo kar velik interes, pri podjetjih pa smo se morali malo bolj potruditi, da tudi sama podjetja uvidijo v bistvu pozitivne učinke tovrstnega izobraževanja, vendar menim, da smo na dobri poti in da je interes tako zaposlenih v radgonskih podjetjih oziroma okolici, kakor tudi delodajalcev vedno večji. Kateri so pa tisti programi, ki jih recimo pri vas ponujate? Ponujamo te programe, ki jih ponujajo tudi ostali partnerji, se pravi gre za različne računalniške programe, računalniška pismenost za odrasle, potem tukaj tudi jezikovni programi, programi pridobivanja kompetenc, zelo popularen program je zdrav življenjski slog, ker pač propagiramo skrb za zdravje in pa učenje za življenjsko uspešnost. Tako da moram reči, da imamo kar zanimanje poprečno za vse programe, približno enako, ampak nekako se pa najraje ljudje še vedno odločajo za tuje jezike in pa za računalniška izobraževanja. So mogoče kakšne želje, kateri programi oziroma opazite na terenu oziroma med ljudmi, za katere programe se še zanimajo oziroma bi jih bilo mogoče pametno oziroma dobro uvesti v prihodnosti? No, ravno v sodelovanju s podjetji smo ugotovili, da podjetja želijo za svoje zaposlene izboljšati tiste kompetence, ki jih seveda uporabljajo zaposleni na svojih delovnih mestih. Tako tudi nekako prilagodimo izobraževanja, ki so nam na voljo, se pravi na roko oziroma za tiste zadeve, ki jih pač podjetje potrebuje, saj je zato tudi odziv večji in pa seveda uspešnost potem samih programov. Veliko je bilo poudarka, tudi sami poudarjate, da je pomembno to, da prilagodite določene programe posameznikom oziroma posameznim skupinam. Tako ja, se pravi, programi so sicer vnaprej določeni, vendar nam puščajo nekoliko odprtih rok in tukaj seveda odigra veliko vlogo sodelovanje, dobro sodelovanje s podjetji, z lokalnimi podjetji, seveda pa nas tudi posamezniki že kar poznajo kot izvajalca tovrstnih programov, že v preteklosti smo izvajali podobne programe, vendar tokrat seveda z veliko različnico, da so ti programi sedaj brezplačni. Izjemno smo zadovoljni tako z udeležbo kot z interesom med ljudmi, tako kot sem rekla, v svetovalno središče sedaj lahko ljudje prihajajo vsak dan, nimamo omejitev, tako kot je bilo, ko je pri nas gostoval ISIO Murska Sobota, da so bili ljudje omejeni na en dan v tednu. Vsekakor je izjemnega pomena, da se srečamo z ljudmi, še preden se odločijo za izobraževanje, imamo tudi prve dobre primere dobre prakse, se pravi, da so se tisti, ki so prišli najprej v svetovalno središče, potem odločili za izobraževanje, pa ne samo v neformalnih programih izobraževanja, ampak tudi v formalnih programih izobraževanja in letos smo imeli tudi prvo gospo, ki je naredila zaključni izpit.
Pri kompetencah, pri drugem projektu je pa pač tako, da je interes za, predvsem za tuje jezike, pa tudi za računalništvo, oziroma bom rekla za vsa digitalna znanja, izjemno veliko, predvsem zato, ker smo se podvezali s podjetji, je pa tudi veliko posameznikov, ki ugotavljajo, da morajo v svojem poklicnem delu uporabljati tudi druge jezike, ne samo slovenskega. Opažate mogoče med ljudmi, ki vas obiščejo, kakšno potrebo po programih, ki se še ne izvajajo, pa bi bilo mogoče v prihodnosti smiselno razmisliti od njih? Ja, predvsem z področja tehniških strok v Lendavi je pač gospodarstvo naravnano predvsem na tehniško stroko. Pojavljajo se težnje, da bi izobraževali varilce, betonarje in tako dalje, ključavničarje. Moramo razmisliti, kako v prihodnje. Vemo, da je še vedno, bom rekla, se tudi podjetja borijo z zaostanki gospodarske krize, da pač še vedno ni toliko sredstev, da bi lahko svoje delavce izobraževali in mislim, da bi bilo smotrno, da jim to v okviru različnih projektov tudi omogočimo.